Torej, Miran zmaga nad prvo uvrščenimi Domžalami z 2-1. Trda, težka tekma, kako bi jo lahko komentirali? Ja, to boste vi rekli, zelo težka tekma. Prvi polčas smo igrali zelo dobro, imeli pod kontrolo tekmo, bili agresivni, tudi dvakrat zadeli. Pa drugi polčas pa zdaj, da smo se res iztrošili v prvem polčasu, smo se malo povlekli nazaj, mogoče malo preveč, a pa na koncu tudi mogoče malo s kančkom sreče ohraniti to prednost in smo zelo veseli teh treh točk. Kenan, od prve minute se je videlo, kaj ste želeli od tekme, kakšen je bil dogovor sečilnice? Dogovorili smo se že v sečilnici, da gremo trdo tekmo, borbeno, na vsako žogo 100%. Mi smo to šli, borili smo se do konca, na koncu tudi zaslužen rezultat. Miran, naslednja tekma Krka, Novo mesto, čez en teden spet tukaj v Stožicah, par besed. Ja, mislim, da je ta tekma naslednja enako pomembna kot ta današnja in če ne bomo zmagali Krke, bo tudi ta zmaga hitro pozabljena. Tako da treba iti z istim pristopom to tekmo, ker enkrat so nas že kaznovali v Novem mestu in naslednji teden se to ne smemo ponoviti.